Ja, bomo pogledali, če spet kakšen udbot se je gor prijavil. Na moj računalnik s poverilnico, ponovadi se to vsakeč, ko prižgem računalnik, ena poverilnica pojav. Sve s to obveščevalci, ne. Mi že kar nekaj let, evo, virtual, digital. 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 Spremenjeno. Danes odpremo, evo, internet ali omrežni naslov virtual lab digital, uporabniško ime 02 khtm jndusq, lokalni računalnik, vztrajnost. In pa gremo semle na odstrani iz poverilnic. Internet ali omrežje naslov virtual digital uporabniško ime. Ali ste prepričani, da želite trajno izbrisati splošno poverilnico s hrama poverilnic sistemov? Da. No, ampak ko se naslednjič prižge računalnik, se spet pojavi, ne. Jaz nisem glih profesionalni heker, ampak samo toliko, da veste, kva se dogaja v Sloveniji. To se dogaja že od 2008. Ajde, živijo.